Hvala za besedo. Lep pozdrav še v mojem imenu. Jaz moram že kar na začetku priznati, ne, da naša posodobitev ni bila tako moderna, sodobna, kot so predstavila predhodna predavatelja. Namreč jaz kot asistent vodim laboratorijske vaje in te so izrazito tehnične, praktične, ne, kjer dejansko nobena IKT oprema sploh ni potrebna. Ne. Tako da je raba te opreme bila za nas kar neke vrste izziv, torej da smo res nekaj našli, kar bi pritegnilo tudi študente. Seveda mi kljub temu rabimo te rešitve, običajno predvsem za ponavljanje ali pa recimo tudi kakšno sprotno ocenjevanje, nekaj teh aplikacij seveda tukaj naštetih, pa še mnogo kaj bi se našlo. Ne. Vendar kljub temu seveda smo videli, da potreba po večji rabi te tehnologije seveda obstaja. Ne. Recimo, če povem čist banalni primer, študenti morajo tudi ocenjevati recimo nastale poškodbe z lupam, to so mehne ročne lupe, seveda, za kar rabijo svetlobo. Ne. In mi jim namenoma nismo dali lučk in smo rekli, se imate telefone, si posvete. Ne. In že to, taka banalnost se mi je zdela nekaj zanimivega. Ne. Ja, no in seveda, ta potreba po večji rabi je bil tudi razlog, da smo se potem prijavili za to, za to posodobitev. Torej pri predmetu obdelava površin lesa in lignoceluloznih materialov smo skušali to aplicirati s skupino 11 študentov. Naše izhodišče je bilo seveda, da smo te lastnosti, ki smo jih proučevali na samih vajah, ne, potem skušali digitalno analizirati. In sicer vsebina predmeta je torej taka, da skratka analiziramo nastale tvorjene površinske sisteme, se pravi, naši študentje pripravijo svoje vzorce, brusijo, lakirajo in tako naprej. Ne? In potem na teh vzorcih seveda tudi izvajajo pač različne preskuse, s katerimi vrednotijo kakovost. Ne? No, kljub vsemu je pa to vse temelječ na vizualnem ocenjevanju, torej ki je lahko zelo subjektivno. Ne? In seveda z rabo te IKT opreme smo poskušali ta proces izboljšati, torej da bi bil manj subjektiven in da bi nas to orodje, oziroma predvsem študente, nekako lažje vodilo skozi ta proces. Ne? Dosti krat recimo tudi opažamo, da so včasih študenti tudi toliko leni, a ne? Da nočejo brati niti navodil, ne? Hočejo slišati. Pa sprašujejo, pa rečem, vse imate v navodilih, ne? Kdo to še bere. Ne? Ok, torej ta rešitev, da bi bila nekako v smeri boljšega ocenjevanja. Seveda, sledilo je delo, priprava površin, kot smo že prej nekaj omenjali. Ne? Preden smo šli pa iskati kakšno idejo, ne? Smo se seznanili tudi z obstoječimi dihotomnimi ključi, ki seveda že obstajajo, ki si jih že drugi kolegi tudi razvili iz centra, smo dobili te materiale. Ne? No, ampak potem po pregledu smo pač videli, da glede na naše kapacitete pa interes študentov nekako segamo do nekega izdelave preprostega ključa. In to sicer v Microsoft in PowerPoint orodju. Torej, po izvedbi preskusov smo študenti digitalno zajeli nastale poškodbe in potem te poškodbe skušali še nekako seveda izboljšati, da smo prišli do nekega končnega rezultata, to je ta dihotomni ključ, torej za ocenjevanje odpornostnih lastnosti, dali smo mu pa tako posrečeno ime, resistko, kot po angleški besedi odpornostne lastnosti, resistance properties. No, takole je pač zgledal tale ključ, mogoče na koncu čist na hitro za ilustracijo, da približno vidimo, kako se uporablja. Izdelali smo ga pa za 4 odpornostne lastnosti. Plani za prihodnje, seveda, zdaj imamo tale ključek narejen, ne? Fajn je, da bi ga redno pač uporabljali na samih vajah. Seveda bomo ključ dopolnjevali z boljšim fotogradivom, namreč kot sem že omenil, pripravo vzorcev je kar dosti zahtevna, ne? Mi lahko naredimo vzorce, pa ne dobimo željenih poškodb, ki bi jih lahko za to recimo uporabljali. Ne? Začetna želja je bila pa že ta, da bi pripravili tudi Android aplikacijo
In to bo z nekaj dodatnimi sredstvi zdaj celo tudi res mogoče. Tako da aktivnosti že potekajo, zbiramo pač programerje, ki bi to lahko nam omogočili in seveda neko aplikacijo, ki bi bila odprtokodna, pa uporabna tudi za naše študente za naprej. Gre pa seveda to za manjše število rabe, ker gre za zelo specifično področje, s katerim se pač ukvarjamo. To je bilo to z moje strani, mogoče najbolj imam še čas, čist na hitro, da malo pokažem tale ključek. Imamo čalo doma, pa slabše vidim. No, vstopamo v ključ, ne, in potem se seveda odločimo, katero lastnost želimo oceniti po izvedenem seveda preskusu. Ne, recimo, če izberemo odpornost proti udarcu, ne, v standardu, ko študenti gledajo, pač tam imajo te opise podane v angleškem jeziku, torej morajo vse prebrati, preden se kaj loti ocenjevati, ne, in kot sem že omenil, to jim je že kar težko, ne. No, ampak če jih takole vodimo, ne, so pa prisiljeni slediti temu in če recimo pogledamo dihotomni ključ, se pravi dve odločitve, ni nobene spremembe, seveda ne, nekaj se pozna, ne. Potem gremo do naslednje trditve, se pravi se, da je recimo pojavljena večja poškodba, pa si potem lahko študent izbere še fotopomoč, pogleda svojo nastalo poškodbo, primerja, s tisto v ključku in se zopet lahko potem s prehodom nazaj odloči, ali je to res tista poškodba, ki je dobil. Če ni, gre naprej, spet gre na fotopomoč, primerja, gre nazaj. No in če tudi na tem mestu jaz kar zaključim, ne, recimo, ja, to je pa tisto, kar imamo na naši površini, ne, da potrdilni odgovor in mu že avtomatsko ponudi ustrezno oceno. Ne. Torej, je ta dobljena ocena res bila bolj subjektivna oziroma manj subjektivna, kot bi lahko sicer z njihove strani bila. Ne? Takole, toliko za občutek. Hvala za pozornost. Hvala lepa. Torej je kakšen komentarček, morda kakšno vprašanje? Ja, čeprav zadeva morda ni tako, bom rekel, vseobsegajoča kot kakšne druge, je pa zelo zanimiva vse in vse. Ja. Bistvo je, da je verjetno, ali ste potem in kako ocenili, kako je to prispevalo k morda znanju oziroma večji vključenosti študentov, kakšen imate pred in po občutek? Ja, mi smo vsi prepričani, da študenti obvladajo PowerPoint, ali pa Excel, pa preprosto Microsoft orodje. Ja. Počasih temu ni tako. Ne? No, že to, ja. Potem, tako. Obdelava fotografij, digitalni zajem, na digitalnih mikroskopih, lahko je tudi izjiv, ampak tekom tega procesa so se oni pač izpopolnjevali. Ne? In to je v bistvu tudi eden od namenov teh upeljav. Super, hvala lepa. Hvala za to predstavitev.